Dobar dan. Danes se bomo pogovarjali o tem, zakaj vzdržljivost v starosti dejansko narašča in zakaj to ni dobra stvar. Pa najbolj pomembno v bistvu je to, da tudi podcast danes ni pomemben za starostnike. Starostniki bojo sam pač lahko iz tega pobrali kakšno informacijo. Dejansko je bolj pomembno za nas mlade, da delamo preventivno na tem, da se to v prihodnosti oziroma v naši starosti pač ne bo zgodilo. Zdaj, zihar nas je že veliko čulo pač stavek, da se vzdržljivost izboljšuje s starostjo. In to ponavadi vsi vzamemo tako neko pozitivno stvar, tudi jaz sem vzal, oziroma niti ne kot pozitivno, ampak kot ok, pač se poveča z starostjo. Ampak, kaj pa to dejansko pomeni, ko mi pogledamo študije ali pa ko pogledamo prakso? Vzdržljivost v moči se povečuje v starosti zaradi tega, ker sorazmerno s tem pada naša maksimalna moč. Pač starejši, ko smo, maksimalna moč oziroma razvoj moči pri starostnikih upada. In zdaj v Ameriki, kjer so pač največje študije narejte, se kaže, da je to povprečno 4% na leto, ko ljudje pač pridejo v pokoj. Zdaj, pri katerih letih je to, se pač malo razlikuje, ampak 4% približno na leto upade maksimalna mišična moč. In zdaj bomo pač tudi povedali, zakaj je to pomembno in zakaj je to ful, ful slabo. Čisto na začetku moramo pa povedati, zakaj mi v bistvu sploh rabimo mišice. Prva stvar, ko je potrebno reči, je, da mi mišič ne rabimo za lepoto, oziroma ne samo za lepoto. Prva stvar je itak čisto logična in sicer mi rabimo mišice za mobilnost. Se pravi, pač mišice omogočajo mobilnost zaradi tega, ker se svojimi kontrakcijami premikajo sklepe in pač omogočajo, da se naše telo giba v prostoru in času. Druga, zelo oziroma isto pomembna stvar po mojem mnenju je, da je mišico si lahko predstavljamo kot glavno mašino za uporabo glukoze. Zdaj, glukoza je sicer sladkor v krvi, ampak lahko se poviša zaradi konverzije maščobnih kislin, lahko se poviša zaradi konverzije beljakovin, lahko pa zaradi tega, ker smo zaužili sladkor. Tako da v vsakem primeru sladkor v krvi bo narasto, ni važno, kjer substrat smo na začetku dali v našo telo. In zdaj, ne me narobe razumeti, jaz nimam nič proti sladkorju oziroma proti sami glukozi, tudi sam bi verjetno se bolj nagibal oziroma se 100% bolj nagibam v smer visokohidratne diete, kot pa visokomaščobne diete, ampak glukoza v visokih količinah kronično, če se kronično zadržuje v našem telesu, je dejansko edini substrat, ki je strupen za naša telesa. Ena bolezen, ki lahko pokaže, kako strupena je za nas glukoza, lahko v povišenih nivojih kronično, je naprimer diabetes. Pri diabetesu se ne kažejo nobeni drugi učinki, ko bi se kazali pri ljudeh, ki nimajo diabetesa, ampak se pokažejo prej. Zdaj ne bom našteval vseh stranskih učinkov, ko se zgodijo zaradi povišene glukoze oziroma zaradi visokih nivojev glukoze v krvi, bojo se tule pokazali, pa si lahko staviš pa pogledaš. Mi gremo dalje. Mišice so pokazatelj tudi samega možganskega delovanja in kognicije. Zdaj, ne glih da količina mišične mase, oziroma kaj lahko mi z mišično maso oziroma mišicami pač naredimo, bo direktno pokazatelj, kako smo mi pametni oziroma kakva bo naša kognicija. Ampak, če imamo mi bolj vzdržljive mišice, bolj močne mišice, smo mogoče malo v nadpovprečju z mišično maso, bo to pokazatelj, da skrbimo za svoje telo oziroma da delamo nek resistance trening, da delamo nek vzdržljivostni trening, kar pomeni, da ne samo, da vse substrate mi boljše utiliziramo v naših tkivih, možgani so tudi mišica. Tudi možgani bojo drugače občutljivi na tisto glukozo in bojo dejansko bolj delovali. Če se sam predstavljaš, da ti eno uro, ali pa dve ure, ali pa tri ure sediš zraven zvezka, pa še se učiš. Dejansko boš bolj učinkovit, če boš bolj telesno oziroma pač fizično pripravljen, ker boš pač treniral večkrat na teden, ko en drug, ko ne trenira. To se pač dogaja zaradi različnih mehanizmov, ko pač niso direktno povezani z možganskim delovanjem, tako sem prej rekel, ampak skupek vsega tega bo povišalo, da bo kognicija boljša. Ok, in potem še zadnji dve stvari, sta pa osteoporoza in sarkopenija. Zdaj, osteoporoza je sam predhodnica osteopenije. Sarkopenija je pa pol skupek tega, kar pomeni, kar se začne pač pol dogajati, ko si ti osteoporotičen oziroma osteoporotična. Zdaj, osteopenija oziroma osteoporoza samo na kratko pomeni pač, da nam pade kostna gostota. In najboljša tehnika za vzdrževanje kostne gostote oziroma celo za povišanje kostne gostote v nekaterih primerih je
trening z bremeni, oziroma nek trening za moč, kjer razvijamo mišično vzdržljivost, predvsem pa maksimalno moč oziroma razvoj moči. Ok, zdaj pa še na hitro pogledamo mišične zmogljivosti oziroma kaj vse je sposobno naše mišiče narediti oziroma motorične sposobnosti mišic. Imamo maksimalno moč, ki jo lahko mišica razvije. To je po mojem mnenju baza za vse naslednje, ko bomo govorili. Potem imamo pa hipertrofijo. Hipertrofija je debeljenje mišičnih vlaken, potem imamo hiperplazijo. Hiperplazija je v bistvu povečanje števila mišičnih vlaken. Imamo vzdržljivost v moči, to kar je sem dal v naslovu, ko v bistvu pač pomeni, koliko dela, koliko konkretnih ponovitev lahko naše mišice naredijo v določenem časovnem obdobju, oziroma kako dolgo lahko ti neke ponovitve, naprimer počepa, vzdržuje se v časovni enoti. Pol imamo pa še eno stvar, ko je pač bolj izmed večjih vidikov mišične kontrakcije, je pa dolgotrajna vzdržljivost. To si pa lahko najlažje predstavljamo maratonce, kjer pa v bistvu nek tempo vzdržujejo zelo dolgo količino časa oziroma pač večje količine časa. Sicer imamo še druge različne tipe razvoja moči pa mišičnih kontrakcij, ampak da se ne zdaj preveč zakompliciram, pa bo spet vlog dolg 20 minut. Ok, in zdaj, zakaj po mojem mnenju je to, da vzdržljivost v moči skozi starost narašča en velik problem. Prva stvar je, tako sem že prej rekel, in sicer, da ne narašča vzdržljivost v moči glede na leta prej, ampak narašča vzdržljivost v moči glede na maksimalno moč tistega osebka oziroma pač tiste populacije. To pomeni, da zmanjšuje se maksimalno moč, mišična vzdržljivost pa načeloma nekaj stagnira oziroma se celo lahko tudi zmanjšuje skozi leta, ampak se ne niža tako hitro kot maksimalna mišična moč. Zdaj, zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker je v starosti, po mojem mnenju oziroma tudi študij se kaže, pa tudi iz prakse, veliko bolj pomembna maksimalna mišična kontrakcija kot vzdržljivost v moči. To pa zaradi tega, ker koliko smo mi sposobni razviti maksimalne moči, nam prikazuje, te ko smo prej omenili, kostno gostoto, se pravi, več moči, ko jo ti lahko proizvedeš, načeloma večja bo tvoja kostna gostota, kar pa takoj vodi v poškodbe pri starejših. Zdaj, dobro vemo, da lahko zlom kolka je lahko smrtna obsodba za posameznika. Zato, ker prvo kot prvo ne samo te imobilizira v poslitosti zlom kolka, če imaš ti že prej kostno gostoto manjšo, oziroma če nimaš mišiča razvitega te, ko je treba, bo okrevanje po tisti poškodbi slabše in počasnejše. Pol pa, če se ti potem, ko se rečemo nekot okrevaš, bo pol leta priješ nazaj, če se ti ne boš mogel premikati, oziroma ne boš mobilen, vsaj približno te, ko si bil prej, bo tvoje zdravstveno stanje pač počasi z leti deklinalo in bo pač tvoja smrtnost oziroma tvoja smrt bo nastopila prej. Pomembno je meni tudi to, študije bo zdaj itak tudi letele na strani, pa v Patreon skupino jih bom delil, ampak naprimer, ljudje mislijo, da se v starosti ne da več povišati oziroma vzdrževati mišične mase in mišične moči in mišične vzdržljivosti, vse kar se skozi mišične kontrakcije pač da narediti. Dejansko raziskave kažejo, da ne samo, da starostniki, ki trenirajo, oziroma ki začnejo trenirati v starosti 70 let plus, lahko vzdržujejo svojo mišično moč oziroma celo povečajo. Pri nekaterih študijah se je pokazalo tudi, da se lahko poveča tudi mišična masa starostnikov, ki so starejši od 70 let. Edino tu pač pride, pač nastane problem, da zaradi pojava anabolne rezistence bojo mogli starostniki več trenirati za isti učinek, ko pa pač 10 let nazaj. Ok, zdaj pa, kako to rešiti in zakaj to sploh je pomembno v bistvu bolj za mlade, ko pa za starostnike, tako sem na začetku rekel. Prvo je zaradi tega, ker več mišične mase, ko bomo mi zgradili v mladosti oziroma v nekih letih do 30. 40. leta naše starosti, bolj počasen bo upad, zaradi tega, ker pač itak čez leta, še posebej, če se ne gibamo, bo naša mišična masa, se pravi količina mišic, ko jih v telesu imamo, upadala. S tem ni nujno, da bo upadala tudi mišična moč, zaradi tega, ker mišična moč ni odvisna od mišične mase, ampak je odvisna od aktivacije motoričnih enot. Tule dam za primer na eni strani powerlifterja, na drugi strani pa bodybuilderja. Lahko imamo isto kilažo, pa bo bodybuilder zgledal velik večji, pa velik bolj zrezan, pa vse, ko powerlifter, bo powerlifter dvignil trikrat več. Zaradi tega, ker zna več mišičnih enot, oziroma, ja, mišičnih enot rekrutirati in s tem lahko dvigne više breme. Itak je močen bodybuilder tudi, ampak niti približno tako powerlifter. Tako da, upad mišične mase ne nujno pomeni upad tudi mišične moči.
Ampak še vseeno je kot preventiva bolj zgraditi čim več mišične mase, kot je lahko v obdobju mladosti, zaradi tega, ker bomo pol pač v starosti imeli kasnejši pojav osteoporoze, če bomo imeli kasnejše zlome, bomo imeli, oziroma manjša možnost bo, da bomo prišli do zlomov, zaradi tega, ker mišična moč kaže tudi, kako imamo mi reflekse, pol, ko se naprimer nam nekaj zgodi, da pač padeš nekaj, ko si star, pa si ali zlomiš nekaj, ali pa te mišična masa malo zaščiti, pa se pač sam vredo udariš. To je lahko veliko razliko pomeni v starosti. A ja, pa tu zdaj ne mislim, da na sebe mečemo neke enormne količine mišične mase, ko jo pridobimo s pomočjo pikov raznih anabolikov v ritke, ampak mislim nasploh, kolikor lahko naše telo skozi naravni proces z pravilno prehrano pa pravilnimi treningi dobi na naša telesa, zaradi tega, ker tudi zdaj, ko govorimo o nekih suprafizioloških količinah hormonov, ko povečajo mišično maso na neko nenaravno vrednost na naših telesih, tudi tista mišična masa lahko pol na dolgi rok povzroči, da v bistvu prej se kaj zgodi negativnega izvedika zdravja, ko pa če imaš neko normalno mišično maso, ko je tvoje telo lahko hendla s homeostatskimi procesi regulirati. Ok, pol je druga stvar, da ne zdaj preveč spet zapadem nekam, je nujno, oziroma nujno, pomembno, če hočemo biti optimalno zdravi tudi v starosti, je, da vzdržujemo neke navade treninga z bremeni, hoje v hrib, nasploh pač aktivnosti fizične, tudi v starosti, oziroma tudi pač pol, ko pač pridemo skozi menopauzo ženske ali pa pač nasploh v starosti, tako sem rekel. Se pravi, druga stvar je pomembno vzdrževati neko fizično aktivnost tudi v starosti. Tudi če to pomeni, sam da greš na vrt nekaj delat, probaš tega delat čim več, kolikor se da, da je še optimalno za tvoje zdravje. In potem še zadnja stvar, se bo v bistvu tiče druge stvari, sem da to ni sama aktivnost, ko greš ti ven. Če se le da, bi starostnikom, oziroma vsem ljudem, starejšim od 60 let, bi priporočil, da enkrat do dvakrat tedensko izvajajo trening za moč. Sicer itak se vaje njim prilagodijo, glede na njihove zmožnosti, ampak najboljš bo, če bojo ljudje 60+, aktivirali čim več motoričnih enot na enkrat do dvakrat nivoju, pač tedenskem. Če to zna vsako poštevati poleg une aktivnosti, da gre tu pa tam malo listje pograjiti, pa gre na vrt kaj narest, mislim, da se bo pojav osteoporoze nasploh zmanjšal na populacijskem nivoju, plus da pač do zlomov, koliko pa vsega ne bo prišlo te hiter. Oziroma ne bo tudi, če bo prišlo, bo okrevanje veliko lažje in bo pol tudi mobilizacija telesa nazaj v life veliko lažja, če bo več mišične mase, oziroma če bo več mišične moči, prej da se to zgodi. Zdaj, čisto na kratko neka obnova vsega tega mojega nakladanja. Naraščanje vzdržljivosti v moči v starosti ne nakazuje na nekaj pozitivnega, ampak po mojem mnenju kaže nekaj negativnega. In tako sem rekel, to je padec maksimalne moči, približno za 2-4% na leto na celotni populaciji, če pač posploščimo. To pol pomeni, prvo kot prvo, manj mišične mase, kar pomeni slabša utilizacija glukoze, kar pomeni slabša kognicija, kar pomeni slabša mobilnost, kar pomeni hitrejši pojav osteoporoze ali pa sarkopenije, kar pomeni večja možnost incidence zlomov, kar pomeni večja možnost incidence hudih zlomov, kar pomeni večja možnost, da si zlomimo kolk in kar pol, pač bom sicer delil tule gre podatke, ampak zlom kolka pri veliko previsokem procentu po mojem mnenju pomeni smrt starostnika v roku parih let po zlomu. In to se da najboljš rešiti, oziroma na to se da najboljš vplivati, če v mladosti vemo, da je potrebna fizična aktivnost na dnevnem nivoju. Najboljše je 3-4 treninge za moč, drugo se pač dela, kar se dela, ampak vsak dan bi priporočil v mladosti do 30-ega, 40-ega leta. Do 40-ega leta ziher vsakodnevno fizično aktivnost. In to ne pomeni pol urce na dan ali pa ena urca na dan hoje je uni baseline, ko si mi sploh zaslužimo, če naredimo to, si zaslužimo, da sploh lahko imamo svoje telo. Vse, kar je od tam naprej od one ene urce, pa lahko štejemo pod fizično aktivnost. No, in to je v bistvu to. Danes sem probal čim manj nakladat, zaradi tega, ker tudi me en cajt zeleni blok, ko sem imel malo premora, pa ene stvari zazrihtat, zdaj pa upam, da bom spet na vsaka dva tedna vsaj lahko objavil en nov vlog, za tiste, ko pač hoče spremljati. Če ti je bil vlog všeč, da lajki, komentiri predvsem zaradi tega, ker takrat vem, a delam kaj prav, a delam kaj narobe, zaradi tega, da lahko pač moj content pol izboljšam. Če te zanima študije, ko sem jih danes prikazal, so linki direktno do študije, oziroma dokumenti od študije so potegnjeni dol v moje Patreon skupini, kjer se lahko tudi pridružiš, link bom delil v opis. To je to, pa se vidimo v naslednjem videu.